Živijo, Peter in Aleš spet z vami in kanal v naravo. Danes se nahajava pa na Jezercih, tlele pod Kriško planino, na Krvavcu in pičeva na kompotelo. Danes je en prav poseben video bo, zato ker smo se zmenili za sodelovanje s televizijo Exodus. In bo tale video bo prvi premierni video, ki bo prevedvajan na njihovi televiziji. Tako da pozdravljajo tudi vse gledalce televizije Exodus. Ajde, gremo. Moram pokazati, če malo pogleda proti ulicam. Tole gor imamo smučišče Krvavca, ne, pa tudi vrh Krvavca. Tamle je pa Storžič. Midva sva prispela do Kriške planine. Sem bi lahko tudi prišla po teli cesti, ampak je ta pot, ki sva šla, veliko lepša. Nadaljujo pa pot v tistole smer. Prečkova smučišče, ki še ni zrihtano, ker je seveda premalo snega. Tukaj gre kar malo po svoje, ker veva, da morava sem lejiti, ampak drugače mislim, da markirana pot bi mogla iti pa se temle dvigen do tiste leta zadnje hiše, pa pol sem pričeti, če se ne motam, ampak od te prve table pa do zdaj nisem nobene več videla, vem pa, da tukaj zadi je markirana pot. Kot kaže, sva kar prišla po markirani poti, čeprav bolj sumen, da je tale pot. Pa v glavnem, tukaj imamo zdaj na izbero in gremo za kompotelo. Tle nadaljujemo ob žičnati ograj, pa poverjetno kar gor nekam. Ali pa še malo zadnji, bomo videli. Razglede bojo fantastični. Kratek postank za slačenje, pa že uživanje v prvem sončku danes. Kamera. Če ima mikrofon noter. Ja. Ja, če ste prvi, kucel sva. Tam zadej je pa prva planina, ki bo obiskala. Pišuka, res so super razgledi. Že med vožno gor proti izhodišču lahko uživaš, pa v bistvu skozi do zdajle. Pa boš ali gor. Tole je vrh Krvavca, to je žičnica na vrh vid. Tamle je Kriška planina. Tle so pa mi dva. Pred planino Korenova pa
Takle je res fantastičen pogled. Tukaj dole Kamnik. Tistle tam dol pa mislim, da je Kum. Zasavski Triglav. Dobrodošli pri koči na planini Koren. Samo postrežni bife imajo tukaj, ampak je treba pustiti prostovoljni prispevek. Šank zdravja, oziroma hiška zdravja. Tukaj imamo kaso. So še neki hladilniki, ki so zdaj prazni. Pa še za izhod v sili. Tako da, za takrat je poskrbljen. Še eno urco malo, verjetno snegu malo več. Ker precej napihanega snega in je treba nežno hoditi, da se ne vdera. Kljub temu, da je tle zelo priljubljena pot, da je sigurno to že skojen, izgleda tako pihal, da je vse nanesel nazaj in zalil. Zdaj pa manjši plas se sprožil. Ker je zjutraj lepo kazalo, napoved je bila kar precej lepa. Zdaj ni ne vem koliko prijazno. Tukaj pa zdaj kar zabavno ratalo, se je vdera do kolen. Nikjer nobenih sledi, ampak mi da mora sam naprej gor. Ampak gre pa precej počas. Ja, so prišla na sedlo. Markerna pot pride tle z leve, mi so šla zdaj malo po drugi poti, ja, tudi tabla. Še pol urce, pa približno 100 metrov še višinske, moram narediti. Bi nam pa kar prav prišle krple, sam jaz jih nisem s sabo vzel, zato ko vem, da jih Aleš nima.
kar je zelo pametno. Oba so pa mislila, da je tukaj vse shojeno, ampak kot vidite, so se oba motila. Tako da se treba malo bolj potruditi. Tukaj se zdaj oba prvič sprehajajo. Jaz sem do tamle, do prejšnjega križišča oziroma razpotja sem že bil, ampak v megli. Tole pa prvič. Tako da predvidevam, da je tole naravnost kompotela. Tamle se nam pa kamniško-savinski vršaci kažejo. Tam je gor še eno razpotje. Gremo, ok. No, tle je z korena, sem jaz sem dol pršel. Ja, zdaj je pa čez drug pogled, ne. Se kar naenkrat se je spucal. Še tlele. Proti sončku se more, pa bo pravljica. No, zaradi takih razgledov se pa hodijo po hribe. A veš, ima monolog s snegom. Tale sonček je prva nagrada za vztrajnost. Še imamo do vrha. Evo ga, dobrodošli na kompoteli. Gremo kar takoj razgled, da vidimo, če prepoznam kaj. Ja, tole naravnost je velika planina. Potem tle spot je dolina Kamniške Bistrce. Tole je planjava, Kamniško sedlo, Brana. Turska gora, potem so Rinke, pa Skuta, Dolgi hrbet, Grintovc, Kočne, potem je Kališki greben, ko se Julijske Alpe dobro vidite. Snežnik. Čist hodovaj. Evo ga, vetrovni selfi z vrha. Gremo malo nižje nekaj pojest, pa bom videl, če bomo lahko tudi kaj poletel. Rečemo, da bo tlele malo več zavetja. Nekaj bo pojedla pa popila, pa naprej.
ko bi se en drug dan vračala. Prej vse zabit, še malo je sodra padala, zdaj pa praktično brez oblačka. Bi bil kar malo greh, da ne bi ob takelem sončku še ene pauzice naredila. Kar lep postank sem naredila, se malo posončila, zdaj pa takole naprej, joj, kakšen je noro. Spet so se začeli malo oblaki nabirati, ampak najo to zdaj ne moti. Je pa zimski skok do tele planine Koren je prav tak, da prav družinski izlet. No. V letnih razmerah pa komo tudi gor do Kompotele družinski izlet. Po markirani 2 uri pa pol. Drugače da pa tole Kompotelo lepo zrihta tudi v krožno turo, ne. Se pol še na vrh Korena skoč, pa na veliki zvoh, pa pol čez smučišče Krvavc nazaj, ne. Ampak danes nisva hotla tega, ker po zim po smučišču ni glih prijetno hodati, ampak za polet pa bi pa sigurno krožno turo šla. Bom pa tudi desno gor dal turo, ki sem šel na Kaljški greben z istega izhodišča, pa sem krožno turo delal. Tako da dobite tudi malo ideje, kako pa kaj se krožne ture lahko dela. Ja, to je za tiste, ki gledate na YouTube, unika pa, ki boste pa na Exodus TV, pa ne boste imeli tega linka. Tukaj lahko gre pot pa spet na vzgor, pa prav idealno, da je senca. Da ni kombinacija gretja mišic, pa še sonca. Kapo je bilo res vroče. Na vrh pa kot se spodobi sonček, ker ne bo grel do cilja. Prave laufajo. Tole pa še popodanski razgled.
hodnika smo na cilju. Super je bilo. Ja, lušna tura, nezahtevna, tehnično. Malo sem imela sprememb vremena, to ste videli, ampak napihan ga snega nekaj, tako da sva se malo zabavala, malo več pomatrala. Drugač pa... Super je bilo vse. Ja. Ja, razgledi top. Res, tako kot sem že rekel, polet, družinski izgled, izgled komot na Kompotelo, pozim pa kele do planine, Sanpejter. Koren. Koren, ja. Da, to je to. Hvala vam, ker ste ostali z nama do konca. Pa se kmalo vidimo, ne? Lep dan še naprej. Čau.